Ptujski kino je gostil dogodek namenjen opozarjanju nesprejemljivosti nasilja nad ženskami in v družini. V okviru oranžnih dni, ki so namenjeni boju proti nasilju nad ženskami, so Center za socialno delo Spodnje Podravje enota Ptuj, humanitarno društvo Soroptimist Ptuj, društvo Ars Vita ter Center interesne dejavnosti Ptuj Kino Ptuj skupno organizirali večer ozaveščanja, da je nasilje nedopustno in nagovarjanja, opogumiti žrtve, da poiščejo pomoč. Verjamemo žal, da ostaja še zelo veliko nasilja neodkritega oziroma se o njem ne govori in se tudi potem žrtvam nasilja ne pomaga. Torej, želela bi posebej pozvati vse tiste, ki ste žrtve nasilja oziroma vse tiste, ki veste, da se nasilje izvaja nad komerkoli, ki je nemočen, da to ne le prijavite, ampak da ponudite najprej podporo, pomoč, da ustvarite eno varno območje zaupanja in seveda da naslovite s tem tudi pristojne institucije, kot je Center za socialno delo, policija, tudi razne svetovalnice in tako naprej. Rada bi poudarila, da pomoč za žrtve je. Ne oklevajte, pokličite, povejte o nasilju, ne dopuščajte, da bi bili oziroma ostale žrtev nasilja. Istočnica večera je bil ogled mednarodno nagrajenega slovenskega animiranega filma Špele Čadež, Steakhouse, ki govori o psihičnem nasilju, čemur je sledil pogovor s strokovnjaki o tej problematiki. Z Ireno Toškoren, psihologinjo iz Centra za socialno delo Spodnje Podravje, koordinatorico za preprečevanje nasilja v družini Jelko Ljubec, Nino Koštomaj, psihoterapeutko iz društva Ars Vitae in pa z dr. Gloriano Weber, pesnico in duhovno raziskovalko. Torej, tematika je nasilje, nasilje nad ženskami, nasilje v družini, nasilje kot družben pojav, družben problem in nasilje kot osebna izkušnja.